Bela barva in večja 17-palčna platišča pa je čist drug avto. Če se spomnite prej Seat Centarno, da je novi Seat precej dolgočasen, takle je bil na našem prejšnjem testu. No tole je pa čist druga pesem. Pa ne samo to, takrat sem tarnal tudi, da je bil litrski turbobencinar preveč zaspan in nič elastičen, v temle pa brni 1,4 litrski turbobencinar z 20 konji več, skupaj jih je 140 oziroma 103 kW ima. Ampak bolj pomembno je to, da je tudi navora več, kar 70 Nm, sedaj ga je 242 in zato tale Seat gre tako kot mora. Tisti je do 100 rabil sramotnih 11,1 sekunde, ta pa le še 8,9. Pri nizkih vrtljajih vas vseeno včasih zna razočarati ali pa celo ugasniti, ko se polžek enkrat konkretno zavrti, je pa prav živahen. Tudi zvok ni več tako nadležen, kot je bil pri tistem trivaljniku, se vidi, da tukaj tolče 1 bat več, pije pa okrog 8 litrov, kar je zelo podobno tistemu prej. Cena na uradnem ceniku s tole opremo fresh in nekaj dodatnimi bombončki, med katerimi je tudi tale velik zaslon, pride slabih 25 €. Ampak baje, da če pridete v salon, ga lahko odpeljete tudi za manj kot 19. No, to je pa že zelo spodobna kupčija. Skratka, pozabite na tisti trivaljnik, vzemite tegale s to barvo in s temi platišči, po regionalnih cestah in avtocestah vas tako ne bo več strah prehitevati. To je to, Seat je ostal od zaspanih.